Spoštovane dame in gospodje, projekt Ključ v Tehničnem muzeju Nikole Tesle v Zagrebu. Kot vidite, smo zelo aktivni. Včeraj na domačiji, danes tukaj, jutri spet nekje. In čas je, da nekaj spregovorimo, sicer se bomo malo si na hitro pogledamo to tu notri. Ok, en krog, pol pa povemo. Simbol naj se nam posveti, čim prej. Super skulptura. Tako en taki kompaktni muzej, ličen, zanimiv, poučen. No in da sedaj pričnemo širiti informacijo. Tesla. Dejansko sveta, kot ga danes poznamo, v smislu tehnologije, seveda, brez Nikole Tesle ne bi bilo. Ena izmed bistvenih zadev, kjer je pa človeštvo dokazalo, tudi v njegovem primeru, da ni ravno upravičeno vloge, ki bi jo moralo imeti, se pravi njegova dediščina, njegova praideja, svet miru, napredka in harmonije. In ko gledamo takole, Tesla v preteklih letih zelo pridobiva na popularnosti, kar je odlično. Treba je to distanco, ljudje pridajo z neko mislijo, jaz pa tega ne razumem, pa gleda tako na neko znanstveno fantastiko, ko da gre za neki igrani film. Mi moramo dojeti, da če se ne bi zgodile tiste zgodbe z njegovo smrtjo, potem odtujitvijo njegovih dokumentov, zagotovo je on kot tako zelo humanistično navdahnjen človek tudi zapisal kako poslovilno pismo, kjer je, rečemo temu takole, dal človeštvu kakšne napotke, kako se razvijati naprej in podobno. To je seveda bilo odtujeno, še toliko bolj takrat, ker je bil čas druge svetovne vojne, leto 1943. Tesla je govoril o znanjih, da ima tehnologije za super orožja, s katerimi je možno vojne takoj končati, se pravi nekoga eliminirati. In ko se človek poglobi v opazovanje, mi smo dejansko takrat s Teslovo smrtjo in napačnim odnosom do le-te oziroma akcijami po tej zašli nekako v tem obdobju 43 do 45 na totalno kriva pota. Če samo v videu, da ne bo predolg, en tak čist praktični primer za razmišljanje navržemo. Tesla je govoril o prosti energiji, ki jo je možno ekološko povsem sprejemljivo in neoporečno pridobivati oziroma transformirati iz etra. Medtem ko danes naša civilizacija za pridobivanje energije uporablja najbolj primitivne metode, kurjenje fosilnih goriv, onesnaževanje in podobno. In tu je to, kaj nas dejansko spravlja v to ekstremno diskrepanco. Znanje, kako svet razvijati skladno z naravo obstaja, ampak kapitalistične težnje in nagibi pa to preprečujejo. In še enkrat ponovim, kot sem že zapisal, človek ne bo uničil narave, lahko se pa narava znebi človeka in dlje, kot se zavedanje duši potlačuje, večje so možnosti, da se to zgodi. In ključ do razbremenitve katarze sveta je
povzemanje teh Teslinih znanj in tudi to povem, ni Tesla edini znanstvenik, sedaj se pač v tej fazi fokusiramo na njega, se razume, mnogo genialnih znanstvenikov obstaja, ampak tisti neki naš civilizacijski zlom se je zgodil takrat s njegovo smrtjo in popolnoma napačnim razvojem družbe po drugi svetovni vojni. Itak je bila dotlej neslutena morija za človeštvom, potem pa tehnološki razvoj, ki je temeljil na ekološko nesprejemljivem pridobivanju energije in sedaj smo, kjer smo. Znanja, kako bi bilo to drugače, pa obstajajo. In na nas je, da jih implementiramo in to takoj. Amen.